Spoštovane gledalke in gledalci, tokrat vam predstavljamo revolucionarno v naši oddaji edino originalno pravo tigrovo mast, ki se uporablja pri glavobolih, izboljšanju cirkulacije, bolečinah v sklepih, mišicah, pri revmatičnih obolenjih, pri športnih poškodbah, je učinkovita celo pri zamašenem nosu ali prehladu. Tigrova mast je najbolj znano sredstvo proti bolečinam na svetu. Uporabljamo jo že več kot 100 let, kar priča o njeni kakovosti in učinkovitosti. Tigrova mast je ime, ki mu zaupajo generacije zadovoljnih uporabnikov, saj lajša bolečine, sprošča, daje občutek udobja, tako telesu kot seveda tudi umu, obnovi ravnotežje in je enostavno fantastična. Tigrova mast je mešanica 100% naravnih, kakovostnih in najboljših eteričnih olj. Na kožo se nanese z nežnim drgnjenjem, postopoma torej zmanjšuje bolečino, izboljšuje prekrvavitev in deluje protivnetno. Aktivne sestavine tigrove masti povečajo pretok krvi v območju bolečine in prinesejo več krvi na boleča mesta. Pospeši se tudi celjenje ran. Lahko jo uporabljate večkrat na dan. Predstavljamo vam torej edino originalno tigrovo mast in aktivne sestavine so kamfor, mentol, kajuptovo olje in metino olje, prav tako tudi klinčkovo olje. Resnično edinstvena mešanica, ki bo delovala takoj. Lahko jo uporabljate 3 do 4 krat na dan, je popolnoma naravna, nima stranskih učinkov in je primerna, da jo pričnete uporabljati takoj, ko jo dobite. Zagotovite si jo. Danes ekskluzivno v naši oddaji po izredno ugodni ceni. Edina originalna prava tigrova mast.